Verdal. Max, moja najbila ljubir dan. Mi da se spet na eni novi misiji. Trenutno se z gondolo peljeva do zgornje postaje žičnice na Kaninu. In potem od tam naprej bova prepešačila Kanin. Oziroma bova videla, kam naj jo bo... Ma ne sam pot nesla, v bistvu vreme, zaradi tega, ker je gospa na spodnji postaji upozorila, da je gor manj kot 10 stopinj, oziroma konkretno 5 stopinj. Tako da midva nisva čisto sigurna, če bi se šla take ekstreme. Ampak vse en, imava pa kar neke destinacije na to-do listi, ki so super dostopne iz zgornje postaje žičnice. Tako da držimo pesti, da nam uspe vse kako obiskati, pa tudi vam pokazati. Ja, pa pa! Se vidimo kmalo! Lej, povej tukaj! Midva smo se napravila. Kamero nama je že parkrat vrgel, kar pomeni, da piha. In upam sam, da se ne bo napoved gospe uresničila, ker to bi potem pomenili, da bi dejansko šli na cirka 25 stopinj razlike. Malo too much. Definitivno ena boljših potez, zato ker se res zelo visok pripelješ. Kar je z ruzakom zelo dobrodošlo. Je pa prijetno, osvežujoče, pa ne, zares mrzel. Tako da bravo, Max. Dobro si zbral. Zabava vzadi. Maksi zabava. Šibava. Evo še malo in bova prispela do postaje. Kar je Maksi prejle lepo povedal. Na začetku naj jo je premamla tabla prestrelnikovo okno in sva se odločila, da ga kar napadeva. Videla sva, da nisva bila edina, z majhnimi otroci, bili so tudi takšni, ki še sami hodijo, pa tudi taki, ki so bili v nahrbtnikih. Je pa definitivno ta pot za malo bolj izkušene pohodnike, tiste, ki ste malo novejši gorskega terena, ker je kar nekaj melišča, malo se skalce valijo, na vrh je tudi jeklenica, tako da se treba
lepo prijet, v bistvu zgore del je kar mal podoben eni taki ferratici, ampak to je res par korakov. Tako da to bi bilo to iz obiska najinega visokogorja z dojenčki oziroma malčki. Definitivno priporočava, je pa res, da premislite, kako je, če hočete z rukzakom, ko ima 15 kil. No, pa se pa odločite. A greva zdaj, greva se kupat.